Daj, pokaži ga. Zakaj si ga skrila? Se ne bomo smeli igrati z njim? No, pokaži se, Peter. Jaz sem vaš starejši. Kaj? Tole je naš bratec! A zato si mu dala tako čudno ime, ker psu sploh podoben ni? Pa nam res ni prav nič podoben. Kako da ne? Kaj nima prav takih ušes kot ti, pa tačke in repek? To je vse res, ampak dlaka, seveda dlaka. Kar po Božjega, kaj kot tvoja. Že, ampak poglej, kakšne barve je. Sinje modre kot zoreči lan. Pa kaj potem? Vsak ima pa svojo barvo. Saj nič ne rečem, ampak za psa se vina ne spodobi, da bi bil sinje modr kot je ta. Zakaj pa ne? Pomembno je, kar nosiš v srcu, razumeš? Vse druge je samo vides. Tu notri pa je Peter, prav takšen kot ste vi. Ko se pa tisto tu notri ne vidi? Zdaj pa dovolj, otroci. Če vam je všeč ali ne, Peter je vaš brat. Igrajte se z njim in radi ga imejte. Pa pazite, da se mu kaj ne zgodi. Majhen je še. Jaz moram zdaj k gospodarju, da bo sprejel tudi Petra v službo, tako kot je vas. Mama! Zdi se mi, da me ne marajo. Saj te imajo radi. Samo malo začudeni so bili, veš? No, priden bodi in se lepo igraj z njimi. Stavim, da ga fara ne bo vzel v službo. Ne, seveda ga ne bo. Mama, bi si lahko prehranila to pot? Žalostna bo. Zdi se mi, da ima Petra vseeno rada. Kar naj ga ima, jaz ga pa ne maram. Zaradi njega se bodo vsi norčevali z nas. Tudi meni je sam, da imam takšnega bratca. Če bi ne bil tako neumno pobarvan, bi bil prav ljubek. Poglejte, kako prijatno nas gleda. Še malo, pa se bo zaljubila van, saj rečem ženske. Ti, to pa ni slaba misel. Kaj? Ja to, da je pobarvan. Najbož so ga nam poslali, kot navadno pošiljko. Kar v plavi kuverti, pa se je prijela modra barva, a? Pa jasno. Okopajmo ga. Ja, seveda. Pridi sem, revček. Nisem noben revček, Peter sem. Saj vem, zlezi v kad. Se boste igrali z mano? Seveda, in tu imenitno igro, poskusno kopanje sinje modrega bratca. Kako se pa to gre? Kaj sem noter zlezi? Bo že videl. Zdaj je še bolj sinje modr, kot je bil prej. Okupajmo ga še enkrat. Ja. Če ga prebarvamo? Kako prebarvamo? Ja, skreda! Do prvega dežja bo že držalo. Kaj? Vam moja barva res ni všeč? Meni se zdi pa lepa. Ja, slišiš? Meni se zdi pa lepa. Poberi se, odkoda si prišel. Ti že nisi naš bratec. Kako da ne? Se je mamica rekla. Ne bodi sit,
ti pride na misel, poberi se pokvika. No, zdaj se pa smeri. Jaz ga že ne bom to lažila, pa naj reče mama, kar hoče. Prinesi žogo. Ja, seveda. Žoga! Ja, žoga! Kdo je razbil steklo na oknu? Pridite sem. Jaz ne. Jaz seveda tudi ne. Jaz tudi ne. Jaz tudi ne. On ga je razbil. On, seveda on. Torej, ti si imel prste vmes. O, groza! Kaj takega pa še ne. Sin je modri pes. Čigav je ta pes? Moj. Tako majhen je še. Moraš mu pustiti. In ti bi rada, da ga vzamem za čuvaja. Saj mi bodo vse krave zbezljale. Tale kvečemo za v cirkus. Mama, kaj je to cirkus? Tiho, Peter. Razbija stekla. Jutri bo začel krasti, gleda se ga znebiš. Če bo jutri še tu, ti ne bom dal hrane. Ne zate, ne za tvoje otroke. Tako da veš. Saj nisem jaz razbil steklo. Molči in izgini. Ne joči, Peter. Našla si bova drug dom. Če tebe ne mara, mu tudi jaz ne bom več služila. Nikamor ne greš. Ko boš odslužila vso škodo, ki jo je naredil ta tvoj sin je modri čudež, boš lahko šla kamor te bo volja. Ti pa kar izgini, da te nikoli več ne vidim. Izgini. Ubogi moj sinko. Oprostite, gospod mister, kam pa pelje ta cesta? Za božjo voljo! Sin je modri pes! Niti moj prapradet ni videl kaj takega, čeprav je poznal mnogo psov. Odkot pa si? Najbrž s kmetov. Ja, iz Teksasa. Kako pa to veste? Zato moraš imeti oko, fant moj. In to moje oko mi pravi, da si pobegnil s farme. Nisem pobegnil, nagnali so me. No, še lepše.
In kaj počenjaš? Iščem nekoga, ki bi me imel rad takšnega, kakršen sem. Srečo imaš, fant, si ga že našel. Kako? Pa ne namislite sebe, gospod mister. Koga pa? Prav takšen, kakršen si mi všeč. To tvojo barvo lahko pošteno unovčiva. Biznis, dragi moj. Biznis. Ustanovila bova potujoči cirkus. In ti boš glavna atrakcija. Jaz bom pa seveda direktor. Cirkus. Cirkus. To besedo sem že slišal. Ne vem pa, kaj pomeni. Dolarje, funte, evre. Za eno besedo denar. Sprejmeš? No ja, ne vem. Rad bi vedel. Kje bova najprej nastopala, kaj? V New Yorku, fant moj. To je največje mesto v vsej Ameriki. Kako bova pa prišla tja? Ja, z avtom, z limuzino, razumeš? Vi imate avto? Ne samo enega. Kolikor jih hočem. Potujem namreč specialnim avtostopom. Kako pa da gre? Uči se in glej. Vzameš oziroma poiščeš žebljiček. Tu je eden. Ga potisneš na cesto, potem pa počakaš, da pripelje avto. Vljudno mu pomahaš in avto ustavi. Kaj pa, če ne ustavi? Ta sistem žebljičkom me ni še nikoli razočaral. Boš že videl. Ampak to ni pošteno. Če hočeš, da bova prijatelja, bodi tiho. Prijatelja, me boste res vzeli seboj, gospod mister. Mister ne bo dopustil, da bi njegov partner capljal za njim kot pes. Zapomni si to. Hvala vam, gospod mister. Poglejte, avto! Zdaj pa mirno kri, ti bodi kar tiho, bom že jaz govoril. Ja. Roza! No, pa je fuč. Rezerve pa nimam s seboj. Hej, vidva, pridite sem. Lahko kaj pomagava? Kaj? Kako? Sin je mori pes. Saj ni čuda, da je počila guma. Moj partner vam je lahko napolni, če želite, mister. Kako pa, da si izbral takšnega partnerja? Slišal sem, da pes takšne barve prinaša nesrečo. Res je, samo zgubo imam z njim. Peter, vzemi tam pumpo in glej, da bo kolo v 5 sekundah polno. Razumeš? Seveda, gospod mister, takoj. Kam pa sta namenjena? V New York. Lahko prisedem? Kaj pa tvoj partner? Rad bi se ga znebil. Saj razumete, barva. Razumem. No, pa prisedi. Nam za Coca-Colo in prijateljski nasvet. Če si pameten, se daj prebarvat. Bye, bye! Bye, bye, partner. Nasvidenje v New Yorku. Gospod mister! Obljubili ste mi! No, pa sem zgubil prijatelja. Pred mano neskončna
si le prišel v New York. O, gospod mister, pozdravljeni. No, fant, kako je kaj? Vidim, da ti ne gre preveč dobro. Saj kar škiliš od lakote. Nisem vaše sorte, da bi jedel obljube, ki jih dajete svojim partnerem. Daj no, tisto na avtocesti je bila samo šala. Majhna šalica. Saj razumeš, partner. Kadar je človek lačen in nesrečen, mu ni do šale. Človek? Kdo pa govori o človeku? Mi smo vendar nekaj več, ne? No, fant, kaj ko bi vendarle ustanovila tisti najn cirkus? Ne, hvala lepa. Zdi se mi, da si tako lačen, da komaj stojiš na nogah. To ni vaš problem, pustite me pri miru. Neumen si, Peter. Poglej, hrenovke se ti kar ponujajo. Vzemi vsaj eno, prodajalke tako ne. Ne. Kradel pa ne bo. Kdo ti pravi, da kradi? Če si lačen, moraš jesti. To me ne razumeš. Na, vzemi, jaz jo bom plačal. Ne vem, če vam lahko zaupam. Imate denar? Denarja kot toče. No prav, ampak samo eno. Ne bodi tako malenkosten. Zgrabi, no. Primite ga! Policija! Policija! Primite ga tu! A tako? Kradeš, kaj? Moja šastna beseda. Nisem. Tale gospod mister je rekel, da bo plačal, kar bo pojedel. Je to res? Bejke, gospod policaj, bejke. To vam je pravi tiček. Potepuh, pajot, goljub, ponarejevalec, stat. Vse, kar hočete. Dobro ga poznam. Ni res. Pošten sem. Še nikoli nisem kradel. Pa tudi lagal ne. Smola se me drži, smola. Zato, ker se strinjam modri Peter. Je to tvoje ime? Tvoje pravo ime? Drugega nimam. Nikar mu ne verjemite. Zakaj pa mislite, da si je pustil prebarvati dlako? Je nekaj na tem? Je. Hvala, mister, lahko greste. Ti boš šel pa z mano, te bomo malo pretipali. Au! Ampak jaz sem prav zares sin je modri Peter. Ne boš me prepričal, pova. Misliš, da sem nor, da bom šefu raportiral, kako sem ujel sinje modrega psa, tako rekoč na licu mesta? Sinje modrega psa, take babe psov sploh ni. Šef bi me odpustil zaradi pijanosti na delovnem mestu. Ala, greva. Slušajte ga, pomagajte, pridite ga! Sin je modri Peter. Tudi pes.
ribiče. Ha, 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 pri ranju za ribiče. Zakaj me tako čudno gledate? Poslušaj, malček, poskusi zlesti skozi mrežo. Fantje, dvignete ga. Fantje, dvignete ga. Horuk! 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 No, pa je. Še barve sem jo dolgnil. Lepa hvala, prijatelji, pa nasvidenje. Hej, Blum, kam pa kam? Saj mi smo dobrodelno društvo. Ha, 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 dobrodelno društvo. Poskusi stakniti klin na vratih. Počakajte. Ne tuli, saj lahko še kdo pride. Ne morem, to da počakajte. Če nas rešiš, te sprejmemo v našo klapo. Kaj ne, fantje? Ja, seveda, jasno. Vi ste pa res imenitni prijatelji. Počakajte me! Ali si padel na glavo? Pa ja ne misliš, da se bomo obesili na vrat takemu modremu čudežu? Ha, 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 modremu čudežu. Opazil si kot poštni nabiralnik. Dajmo, fantje, naša himna. Za razumne lepše čase, za ukrajene klobase, za užitke, za denar, za potuljen honorar, pa za vikende in vile. Smo združili naše sile, mi smo vojski, ki igraje, preskakujemo ograje in še naš zaščitni znak. Kdo ne klade, kdo ne klade, kdo ne klade je vedak. Počakajte me! Spet sem ostal sam. Zakaj ne morem najti nobenega prijatelja? Najbolje bo, da jo čim prej odkurim in rečem svoje pasje življenje. Spet sem svoboden, ampak kaj mi to pomaga, ko pa sem sam vsega kriv. Ta moja nesrečna barva, le zakaj me vsi preganjajo, le zakaj ne morem najti nobenega prijatelja. Vse me boli, pa lačen sem tudi. Kdor spi, obeduje, pravijo. No, lahko noči njemu resnice. Koliko na rožnati podlagi? Takšnega psička pa še nisem videl. Takšen je kot zoreči lan. Tu ga vendar ne morem pustiti, še prehladil se bo. Veš kaj? Vzamem te na Veroniko. To je namreč moja barka. Skupaj bova potovala. Boš videl, lepo bo.
tam oblaki. Pa res, črni oblaki se bližajo. Ej, zbudi se. Dobro jutro. Dobro jutro. Spal si 3 dni in 4. pol. Upam, da si odpočil, kaj? Kje pa sem? Na Veroniki, na barki mornarja Jeffa. To sem namreč čas, če dovoliš. Ampak zdaj nima časa. Vihar prihaja. Pomagaj mi, prosim. Ja. Drži jadro. Ja. Voda ne vdira več ladjo. Hvala, da si mi pomagal. Kako ti je pa ime? Sin je modri Peter. Lepo ime. Zakaj si pa tako žalosten? Kaj ne bom, ko pa me nihče ne mara. Vse mi gre na robe zaradi tega imena. Ampak sklenil sem, da bom spremenil ime. Ne bom več sin je modri Peter, pa pika. Ne bodi neumen, Peter. Poglej. Po svetu leta na tisoče črnih, belih in rjavih psov. Sin je moder, si pa samo ti, edini. Sploh pa barva ni pomembna. Pomembno. Je to, kar nosiš v srcu. Res je, samo to si zapomni. Ti se hočeš z menoj in Veroniko potepati po morju? Hočem, Marna. Torej so od zdaj naprej prijatelja. Do smrti. Do smrti in še 3 klafter globoko v morje.